Hvala, ker ste prišli. Poskušamo osvestiti ljudi o bolj zdravem načinu pridelovanja hrane. Bolj na glas. O bolj zdravem načinu pridelovanja hrane, pa da se izognemo tem vsem boleznim, ki prihajajo s sodobnim kmetijstvom k nam. Tako, pogostili smo čebelarje, sadjarje, kmete v glavnem, v Desnici, pa tudi širom Slovenije, pri Koruvije za zdravje človeka in narave. Bo pa verjetno tudi sledila še kakšno drugo predavanje, če bo zanimivo, je tudi ta revija, ki se brezplačno dobiva na velikih mestih po Sloveniji, že kar si bo koliko časa že to? 12 let. 12 let, Sanja Lončar izredno pomaga slovenski javnosti, da bojo se zavedali, kako je pomembno, kakšno hrano jemo, kako jo pridelujemo, od semena do krožnika. A se slišite od zadaj? Zdaj, ko sem pripravljal tole predavanje, jaz sem biodinamik, se pravi, hrano pridelujem brez škropiv, brez vseh strupov, zdaj že mi 4 leta in sem samooskrben skoraj, ne. Težava je v tem, da je težko dobiti zemljo. Silva je že zelo dolgo časa v društvu biodinamikov in je pač to prihodnost kmetijstva, zdravega rodu, zdravih prebivalcev, srečnih, samooskrbnih, s tem, da se bo potrebno še veliko na osveščenosti narediti. Tako da, ko sem pripravljal tole, mi je priletel tale knjigica v roke in sem rekel, tole pa bi bilo dobro, če s tem začnem. Potem bo pa Franci Rehar, čebelar, začel s predavanjem. Takole bom začel. Zavestno prehranjevanje je dejanje ljubezni. Prav tako kot zavestno življenje. Nežnost in pozornost do tega, kar je na našem krožniku in do odzivov telesa na to, kar zaužijemo, odsevata globoko intimnost z enostjo življenja. Ta rahločutnost nam omogoči, da vidimo niz dogodkov, ki so omogočili, da si v naši kuhinji pripravimo hrano, da čutimo, kako ima vsak vidik njenega potovanja, od sejanja semena v zemljo do pakiranja v tovarni, učinek na njeno vibracijsko kvaliteto. Hrana na naših mizah, ki je bila pridelana po tako imenovani mirni poti, ter spoštovanje do zapletene mreže življenja, kot so živila obdelovali z ljubeznijo in jih z ljubeznijo tudi postregli, bo neprimerljivo boljše kakovosti kot hrana, pridelana brezbrižno in agresivno. Toliko bolezni, ki so značilne za Zahod, tako kot tudi fizični in psihološki znaki zgodnjega staranja, nastane zaradi neosveščenosti glede hrane. Tako da zdaj pa bo Franci prevzel in povedal nekaj o zgodovini čebel, v sodobnem času čebel in pa o kako pridelati zdravo hrano za 8-člansko družino brez škropiv in pesticidov in strupov. Hvala za besedo. Vehar Franc, čebelarim že 48. leto, prihajam pa iz vrhniške občine. Tam sem rojen, živim pa na Dolenjem vrhu pri Dobrniču. V tem kraju sem našel delček slovenske zemlje, ki je dokaj še čista, ni kemije v njej in sem videl, da bo to pravi kraj za moje čebele in način čebelarjenja, ki sem si ga izbral. Sem član društva Ajda od samega začetka, od leta 1992 in sem takoj prešel tudi na biodinamični način čebelarjenja. Čebelarim z 130 panji, včasih malo več, včasih malo manj. Preizkusil sem v svojem čebelarstvu vse panjske sisteme,
v slovenskem prostoru, od Grajša, Žnidaršiča, Longstrota, Dehoževega panja in ostal sem pri trietažnem H sistemu in pa dvotretinskem LR sistemu. Ta dva sistema sta za kraj, kjer čebelarim, najbolj primerna. Ne rečem, da morate tudi vi v istih panskih sistemih čebelariti. Važno je, kakšna je klima v področju, kjer čebelarite. To je bistvenega pomena za dobro počutje čebel. Predno nadaljujem, me zanima, koliko je tukaj čebelarjev v nami. Tam zadaj je kruh. Trije. Trije. In v kakšnem panskem sistemu čebelarite? Aže. To je v bistvu zelo dober panski sistem za bolj hladno podnebje. Dvotretinske naklade sem izbral kot nakladni sistem zaradi tega, ker se lažje prilagajam moči družine. Spomladi je klasični longstrot panje prevelike razširitve za hitre udore hladnega zraka. Zato, ker je višina 22, klasična mera, jaz smo pa 17. Tako mečeno za intermeco. Danes bi rad prišel od začetka čebele pa do današnjih dni, kako se je čebela pojavila v naravi, kako se je razvijala kot organizem, kako je spreminjala svoje navade v naravi in kako je človek z svojimi znanstvenimi odkritji in pa tehnološkimi napredki vplival na stanje čebele in jo pripeljal v tako stanje, kakršno današnje je. Porazno. Približno 2 milijona let je, odkar so izsledili čebelo v zemeljski zgodovini. Čebela naj bi bila takrat še samotarka. Takrat je bilo podnebje na zemeljskem površju brez letnih časov. Zemlja je bila še novpična in v določenem predelu je bila stalna temperatura skozi vse leto. Rastlinje je bilo bogato, tako da čebela je lahko kot posameznik preživela skozi celo leto. Potem je pa približno 250 tisoč let, pravijo znanstveniki, odkar je v Bermudski trikotnik treščil zelo velik komet in nagnil os zemlje. In od takrat naprej so nastali letni časi. Zaradi tega hudega trka so se kontinenti začeli premikati. Nastala je Severna Amerika, Južna Amerika, Afrika, Evropa in Avstralija. Zelo hitro so se menjavale klimatske razmere in čebela se je začela prilagajati tem spremembam in ker čebela kot insekt ima skupinsko dušo, ki jo vodi in jo je usmerila tako, da se je začela združevati najprej v manjše gruče in s tem, ko se je začela organizirati v te majhne družine, je imela več možnosti, da je nabrala več medicine in lahko dlje časa s to medicino preživela. Ko se je bližala ledena doba, je čebela slutila, da te majhne družine so premajhne in se je
je začela matica bolj zalegati, začele so se pojavljati večje družine, tako da so v naravi nabrale večje zaloge medu za daljše obdobje preživetja. Tako da v času ledene dobe, v tistem kratkem poletju, je čebelja družina nabrala toliko medičine in cvetnega prahu, da je lahko praktično preživela 6 do 8 mesecev, da ni nabirala nič medičine, niti cvetnega prahu, je imela dovolj velike zaloge. Potem, ko je ledena doba minila, so se spreminjale te klimatske razmere, so tudi čebele se temu prilagajale in rastlinje, ki se je takrat pojavljalo, je pač medilo, kolikor je medilo. In čebele so na osnovi tega medenja zbirale zaloge, včasih so bile večje, včasih manjše in temu so se tudi družine razvijale. Čebelarje, točno veste, kadar je dobra letina, takrat se razvije zelo močne družine, tudi po 70 do 100 tisoč čebel v eni družini, kadar so pa letine zelo slabe, je pa tam 30 do 40 tisoč čebel v družini. Čebela je zelo prilagodljiva. Preživela je dve ledene dobe, človek pa ni uspel dve ledene dobe preživeti. Samo eno ledeno dobo naj bi človek preživel. Čebela se tudi v sedanjem času poskuša prilagajati na spremembe. Ampak, ker te spremembe nastajajo izven naravnih zakonitosti, zaradi evolucijskih postopkov se ne uspe tako hitro prilagajati, kot se ji menja življenjsko okolje. Človek je posegal v okolje z tehnološkimi iznajdbami, z novimi kemijskimi sestavinami in tudi z trgovino čebel je prenesel parazite iz enega kontinenta na drugi kontinent in s tem zelo ogrozil obstoj čebel. Če pogledamo samo, kako je človek naredil veliko napako, ko je preselil zajca iz Azije in Evrope v Avstralijo. Tam zajec ni imel naravnega sovražnika, ni se je razbohotil do te meje, da je povzročal ogromno gospodarsko škodo. Tako so naredili tudi veliko škodo, ko so z trgovino čebel iz Indije prinesli preko Azije v Evropo parazita varojo. Naprej je to varoja Jakobsini. Kranjska čebela sploh ni vedela, kako se boriti proti tem parazitu. Nikoli v njeni zgodovini se ni srečala s tem parazitom. In ni imela obrambnega mehanizma, kako se brant temu parazitu. Dočim indijska čebela je z varojo živela par tisoč let in je razvila ta mehanizem obiranja. Tako da, če se pojavi varoja na indijski čebeli, enostavno čeljust prime varojo in jo vrže iz panja ven. Če se preveč namnoži, enostavno indijska čebela zapusti tist prostor, kjer se je varoja preveč namnožila in odleti in naredi novo gnezdo in novo zalego. Pač se je prilagodila načinu, kako se boriti proti varoji. Kranjska čebela pa v bistvu šele zadnjih 40 let je v stiku z tem zajedavcem in ni še uspela razviti sistema obrambe, kako bi se borila proti varoji. Človek je hotel čebeli pomagati in resnično ji je pomagal z določenimi zatiralnimi sredstvi, tako da je varojo ubijal. S tem, ko je pa varojo ubijal, pa ni ubil vso varojo, ampak je selekcioniral.
vsaka varoja, ki je preživela kemično obdelavo, je bila bolj odporna. In potomci te varoje so bili dejansko na določena sredstva odporne. Varoja ima tak sistem, da preslika kemično sestavo zatiralnega sredstva in ustvari rezistenco na tisti strup. Zato, kjer so tukaj čebelari, točno vejo, da smo v slovenskem prostoru na prvo uporabljali Folbex, pa Dalma Med je proizvajal neka zatiralna sredstva, pa potem so Bajvarol, pa razna druga sintetična sredstva s ciljem, da bi uničili varojo. Sem varojo niso uspeli uničiti. Zato, ravno zaradi tega, ker ima varoja to sposobnost. In varojo s kemičnimi sredstvi ne bojo nikoli uničiti. To je dejstvo. Dokler čebela sama ne bo razvila sistem obiranja in samo zatiranje varoje, ni šans, da bi čebelar brez uporabe nekih zatiralnih sredstev. Najbolj učinkovita in najbolj naravna sredstva pri tem zatiranju so naravna sredstva. Iz narave za naravo. Tukaj je najbolj učinkovito mravlična kislina, oksalna kislina, ki je že sestavni del medu, samo povečana koncentracija varoji ne ustreza oziroma in blokira živčni sistem in tako odmre. Poleg teh kislin pa obstoji v naravi tudi belin pa borovi vršički. V kombinaciji teh dveh rastlin, če skuhate čaj in krmite čebeljo družino, boste dosegli ta učinek, da preide ta substanca v kri in varoja, ko pije kri, se s temi sestavinami zastrupi in odmira. Oksalna kislina. Lahko je tudi mlečna, samo je manj učinkovita. Lahko je črni bor. Okrog tega bi še udaril, borove vršičke nabirate predno zacvetijo. In jih lahko shranjujete tudi v zmrzovalniku. Priporočam tisti, kateri čebelarijo, da si nabavijo tole knjigo od dr. Riharja, starejšega, kjer imate točno opisan postopek noter pelinov zvarek. Je naslov. Jaz zdaj ne bi šel v detalje, zato ker imam omejen čas, samo da vam nakažem, kje se te informacije dobijo. S tem, ko je človek uporabljal tudi kemijo, kot je kumafos, to je perizin, zelo hud živčni bojni strup, in pa amitraz, ki je tudi hud živčni bojni strup, je oslabil imunski sistem čebele. In čebela je postala neodporna na vrsto virusov, ki jo napada. Tako da čebelari so si naredili poleg dobrih stvari, ko so zatirali varojo s temi sredstvi, tudi zelo, bom rekel, medvedje uslugo, da so oslabili imunski sistem čebele do te mere, da dejansko v okolju, kakršno je dan danes, brez pomoči ne more več sama preživeti. Predvsem pa
ko so brezpašno obdobje, ko v naravi ni medicine. Mnogi čebelari krmijo beli čisti sladkor. To je po eni strani velika napaka, kajti sam čisti sladkor je samo energijska vrednost, samo energija. Ni nobenih mineralov, ni nobenih vitaminov. In s tem čebelo še dodatno oslabimo na imunskem sistemu. Zato jaz priporočam čebelarjem, če že krmijo sladkorno raztopino, da uporabljajo čaj. In tukaj vam bom navedel par čajev, oziroma par rožic, katere mora nabrati vsaki čebelar in jih imeti na razpolago, da se skuha čaj, kadarkoli že mora dohranjevati čebele družine. Prva rožica spomladi je regrat. Tukaj je kolendar od Marije Tun. Nabavte si ta kolendar in notri boste videli označeno po dnevih, kakšne sile pritekajo iz kozmosa. In kjer je na rumeno pobarvano, pa piše cvet, na ta dan se nabirajo te rožice. To se pravi, regrat nabiramo na dan za cvet, med 8 in 12 uro, ko je sredica še zaprta. In na hitro posušimo v polsenčnem prostoru. Lahko tudi z topim zrakom preko ventilatorja v teh sušilnikih sadja. Druga rožica je rman. Rman se pa nabira po kresu. Pa rman tak, ko je že mečkano prezrel, tako rekoč, ko že skoraj plodove nastavlja. Na dan za plod nabirate samo so cvetje rmana. In to na hitro posušite in si spravite posušeno. Grem prehitro. Naslednja rožica, ki je tudi za človeka zelo koristna, je kamilica. Kamilica se nabira na dan za cvet. To je v tem kolendarju z ramenem obarvano oziroma napisano. Kamilico nabirate, ko ni še v polnem razcvetju. Dejansko, ko še ne semeni. Nekje je bolj na začetku cvetenja. Ker če boste vi pozneje nabirali kamilico pa sušili, dejansko se bo osulo kot seme in izgubi tisto pravo energijo. Prava energija je pa v cvetu, ne v semenu. Po kresu. Ja, po kresu, ampak na dan za plod. To je pa na rdeče pobarvano. Ja, ja. Na dan za plod. Ja, socvetje. No, to socvetje. Na vrhu, samo po te posmukate cvetove. Naslednja rožica, katero spoznate tudi po noči, je ktera? Kopriva. Koprivo ne morate zgrešiti, če zadanete po noči speče. Kopriva je zelo pomembna pri čajih. Nabira se pa okrog kresa na dan za cvet. In to do petega zgloba od vrha dol. Pet listov odrežete in to posušite. Je precej pekoča
dobra za preganjanje revme, ima ogromno železa in je za čebelice zelo, zelo koristna kot čaj. Naslednja je pa tista, ki je pri ljudeh zelo poznana za zdravljenje želočnih težav. Pelin. Nabira se lahko liste in cvetove, ampak na dan za cvet. To je teh pet rožic, katere ne smejo manjkati pri nobenem čebelarju. Zdaj pa še kratko navodilo, kako pripraviti čaj. Vodo zavrete, odstavite in recimo v liter vode en ščepec teh čajev date noter, ščepec rastline. Pustite 15 minut in po 15 minutah odcedite. Zelo pomembno je, da vsak čaj posebej kuhate. Tako da se kemijsko ne spaja med kuhanjem, potem dobite čisto drug učinek, kot pa če vsak čaj posebej ohlajen dodajate v raztopino. Koliko čaja dati v sladkorno raztopino? Približno 3-5%. To se pravi na 100 litrov sladkorne raztopine, 3 deci, 2, tam neki 3-5 deci vsakega čaja. Kdor ima več čebeljih družin, bo to šlo. Kdor ima pa manj, pa dajte to na 10 litrov, preračunati koliko približno. Če je čaja mečkano več, ne bo nič škodno. Kaj pa sol? Sol? Soljo je tako, kot z ljubosumjem. Je, mečkano je zelo koristno, kolikor ga je pa mečkano več, pa ubija. Na 10 litrov pol žličke čajne. Na 10 litrov. Soljo ne smete pretiravati, ker lahko čebele zastrupte z soljo. Na 100 litrov, 10 litrov. Ja, 10 litrov pol žličke. Ja, soli. Ja. Čaja. Čaja žličke. Čajne žličke. 3-5%. Ja. Sem potrebno 3-5 litrov na 100 litrov. Ne. Ti ste malo zamenili. Čim se zamenili. O, ni 3%. Čakaj. Mislim, da ne. Promile, v bistvu. Na 100 litrov 3 deci. Tako, se opravičujem drugi okrog teh. Hvala, ki ste me opozorili. Tako da... To, eno vrst čaja. Prosim? Eno vrst čaja, ne? Eno vrst čaja. Se to, pa če pa vam dam upit, on se, ne? Je pa kaj to peč, ne? Tako. No. Če delate pogače, sladkorne, isto uporabljate te čaje. Čebele vam bojo zelo hvaležne. Predvsem spomladi je veliko več zalegajo čebele, bolj so zdrave. Priporočam pa, kadar je prvi čistilni izlet, nekje v februarju ali pa koncem januarja, če je le toliko toplo, dajte pelinov čaj. Sam pelinov čaj. Oslajen, kot ena, recimo. Razmerje čaj, sladkor.
To bo čebelam očistilo prebavni trak, tako da bojo lažje preživele naslednji naval mraza, ki je letos bo več kot 30 dni dnev iz leta. In to je že težavno za čebele, ker se nabira blato v črvesu in lahko ražene blato ali pa ponesnažijo kopanjih. Zdaj, tisti pitalnik. Pitalnik ali pa v nek kozarc postavite not, pa date malo slame ali pa kos lesa, to, da se ne otapljajo. Ena. Lahko dva deci. Sej boste videli, koliko bo tera družina. Nekatera bo bi popila tudi liter, nekatera pa še po deci. To je zelo odvisno od tega, kako je močna družina, koliko potreba, koliko je obužena in tako naprej. Kateri sladkor bi uporabljate? Sladkor, če je le možno, naj bo beli, nerefiniran. Oziroma pesni sladkor, da se razume, ne trsni. Ker trsni ima več teh stranskih produktov in bremeni čebele blatnike. Trsni sladkor ni primeren za krmljenje čebele. Beli sladkor ne rafiniran. Pesni sladkor. Zdaj se pojavlja zelo pocen sladkor po 45 centov. Bodite previdni, ker zna biti pesa tretirana z aminokoprilom in del tega vsebuje tudi ta sladkor in vam bojo lahko čebele dejansko zgubile spomin, če boste krmili s takim sladkorjem. To je pa težko ugotoviti. Dokler ne preizkusiš. Pa najboljše je na eni, dve družini preizkusiti, če v redu funkcionira, potem date še ostalim. Jaz, ko nabavim sladkor, najprej vzamem 5-6 družin testnih, jih nakrmim, počakam 14 dni, 3 tedne, da vidim, kaj se bo z njimi dogajalo. Če je vse v redu, potem grem krmit ostale. Kajti doživel sem enkrat, da so mi te družine zlezle ven spanja, niso prišle več nazaj. Dobil sem eno tako serijo sladkorja in potem sem to reklamiral. Trgovca ne bom povedal, kateri je bil. Ampak, ko sem mu sladkor vrnil, mi je povrnil vse stroške, pa me je lepo, lepo prosil, da sem tiho. Zato je dobro test delati. Tudi pri zatiralnih sredstvih, zdaj so menda veterinari dobili neko, ko narekovaj, učinkovito zatiralno sredstvo za zatiranje varoje. Ne vsem družinam teh zatiralnih sredstev naenkrat dati. Ker če bo kaj narobe, boste ob vse družine. Vedno naredite preizkus na parih družinah, če je v redu, pa obvezno imejte testne vložke v tam. Brez testnega vložka ne čebelarite, ker to je ogledalo čebele družine. Kaj se nahaja v čebele družini? Ko date zatiralno sredstvo noter, čez dan, dva, ko pogledate ta vložek, vam piše, kakšno je stanje varoje v čebeli družini. O tem ste verjetno že veliko slišali, pa ne bi jaz zdaj progovedal. Je pa to zelo pomembna stvar. Pri zatiralnih sredstev vam na srce polagam, izogibajte se trde kemije. To je kumofos, rezin, flavlinat, bajvarol. Ker poleg varoje boste z desetka tudi čebele družine. Že v samih navodilih
piše, da pade minimalno 500 čebel iz vsake družine, ko ustavite flavonatmata. Pa če imate 100 družin, vam povem par vedrov mrtvih čebel, da prvi dan odnesete izpred čebelnjaka. Zato je boljše, da uporabljate naravna sredstva. Biodinamiki uporabljamo še eno zatiralno sredstvo, to je varoja sežgana na bukovem lesu v mesecu maju, ko je luna pred ozvezdjem bika. Varojo že od jeseni do spomladi zbiramo, jo damo v zmrzovalnik. Na ta dan, ki je označen v tem koledarju, v mesecu maju, naredimo ogenj, žerjavico iz bukovega lesa, potresemo eno čajno žličko, te varoje na ta les, pustimo, da popolnoma pogori in ta pepel potem dinamiziramo. Če mi biodinamiki rečemo dinamiziramo, to se pravi v keramičnem možnarju ali v keramični posodi z keramičnim batom eno uro taremo ta pepel. Vrtimo v smeri urnega kazalca. To je dinamiziranje. Da mi prižgete ostali, kup, to je najbolj zadeva. Uporaba tega pepela, ki bolje postane recimo ali preko ljudi nekih smerikovih, kako nekaj sleškov, ali pa karkol, ali pa te čiste bukovine, ne, ki je nekoga, ne, za namenje prejenja. Lahko, lahko. Povedi o časih, ko so ajdo sejali. Celo zimo so zbirali pepel in so ajdo gnojili izključno s pepelom. Zato, ker ima veliko kalcija vse, ta pepel. In s pepelom morate gnojiti tudi čebulo in česen, če hočete, da vam ne bo gnilo. Čebulo in česen ne smete nikoli saditi na zemljo, kjer je bil svež gnoj. Ker vam bo gnila. Ste strnili v pridelek. Zato mora jaz za tista področja, kjer sadim česen in čebulo, kompost 2 leti star. Da dejansko to razpade, da ni več notri mikroorganizmov, ki bi razgrajevali čebulo, da bi povzročili gnitje in tako naprej. Še zdaj bolj kot zaključek, če želite kako zemljo, ki je kupite, ki je bila tretirana z umetnimi gnojili in škropivi, se pripravite, da iz te zemlje 5 let ne bo pridelka. To je moja lastna izkušnja. Ko sem kupil en vrt od enega vikendaša, bilo je veliko sliv, pa sadnega dreva, in je to veselo šprico vsako leto. In ker je to mejilo na moje parcele, sem zvedel, da to prodajam in sem hotel za vsako ceno to kupiti, da se ga znebim. Špricanje. In kaj se je zgodilo? Naslednje leto je bilo še nekaj pridelka. Da drugo leto nič. Tretje leto nič. Četrto leto mečkano. Peto leto spet mečkano več. Šele 6. leto se je pojavila koliko toliko normalna rodnost. In tudi spodaj, pod drevjem, so se pojavile rožce, kot na mojih travnikih prej. To se pravi, zemlja rabi 5 do 6 let, da se mikroorganizmi namnožijo v zemlji, da sploh lahko razgradijo gnoj ali pa kompost, ki ga napeljete na to površino. Eno vprašanje, ja. Kakšno vlogo imajo pa dišilniki pravzaprav pri tem? Ker jaz slušam od
postno jamo, recimo je tam nekje državni dvorec. To je zlata vredno. Kaj je hočete? To v bistvu so naravni predelovalci žive materije v kompost. Več jih je boljše. Ja. Jaz to pravim, da so moji zavezniki na njivi. Lahko je v domače povedano to debela glista, ki je 20 cm dolga, pa jeseni, ko je že mečkano mraz, pa vidite, da vam kar naenkrat listje začne lest v zemljo. To delajo te deževniki. Jaz na kompostu imam rdeče. Rdeče deževnike, te so zelo ameriške gliste, pravijo temu. In imam posebej pokrito, da kokoši ne pridejo zraven, ker bi, vam povem, razbrskajo tudi po pol metra več globoko, samo da pridejo do teh deževnikov. Pa bi jajski pa imeli jajci. Več jajc to boš. Samo je pa ena stvar, če se najejo preveč teh deževnikov, teče od njih. To pa ni vredno. Kokoš, ko se pokaka, mora imeti kompakten. Tudi krava, recimo, ko se po domače povedano v Sirije, mora biti blato na kupčku. Tisto, ko se ulije iz krave, to povzroča silaža, to pa zaradi tega, ker prebavni trak pri kravi je tako sestavljen, da se kisa v prvem delu želodca in potem gre v drugi del želodca, oziroma vampa. Če pa vi date kislo že v prvi del želodca, se pa teh bakterij preveč namnoži in dejansko povzroči drisko pri živali. In tako, kater krmi silažo, ima vedno, po domače povedano, grižave krave. Zdaj vam pa rekel tako, ali bi bil jaz zadovoljen, da imam kar naprej grižo? Ne. Ni normalno in to tudi izčrpa govedo. Jaz sem še eno vprašanje, mogoče me je na stran. Čas nakupovanja, recimo semeni, zdaj recimo semenski krompir, skušnjava, ponudba razno raznih semen je velika, raznovrstna. Če so ta kupljena iz tujine, je pač po zakonodaji tretma oziroma disciplinujen. Vsa ta semena morajo biti tretirana, a ne? In to proizvajalci se tudi na listek napiše, a ne? In ta sredstva so praviloma, recimo iz Nizozemske, iz Francije, prihaja neko ime ima slil ali pa im pa slil, odvisno od država, ne? Če je kakšen, če kdo kaj ve, ampak koliko je zdaj ta tretiran seme, recimo, koliko prinesemo za en biče, tako bi kupimo, pa recimo, sadimo bi pa rad nekaj biološko predovar. Veste, kaj jaz naredim? Tako seme operem, ja? Enostavno pod šlafom, ga operem, predno ga posadim. In je zadovoljivo to? Pa še nekaj naredim. Jaz smo vedno nekaj pepela doma, posujem bukov pepel. In s tem ga razkužim. Potem druga varianta, ki je zelo dobra pri razkuževanju semena, je rdeči mineral, ki se dobiva v trgovini. Imate rumeni, zeleni, pa rdeči mineral. Imate tam 2 deci na 10 litrov, če se namotim, se da rdečega minerala v vodo in s to vodo zalijete krompir ali pšenico ali pa drugo seme, predno sadite. Deluje fungicidno in v bistvu plesni ubijajo te škodljivce. Skratka, jaz imam zelo dobre rezultate s tem mineralom. Na prvo oprav, ko se pa z vodo, pa še v te minerale, potem tako. Usušiti,
bistvu ni potreba, se pa gre moka v zemlje. Sadim, sadim pa na roke. Čeprav prav sosed, da sem premaknen, pri tej silni mehanizaciji, ki je imamo za sajenje krompirja, skrbim, da prvi kalčki ostanejo kolikor toliko nepoškodovani. Ker ko se prvi kalček odlomi, je rana na krompirju in tam mikrobi upadajo v krompir in se razmnožujejo. Zato pa krompir po krompir posajam na razmak približno 22 do 25 cm. Krompir za seme je debel, tam nekje okrog 5 cm. Od 3 do 6 tu notri imam jaz za seme. Omenil ste pepel. Ja. Kako pa je z dodajanjem pepela recimo na nivo? Kot sem prej rekel, lahko ga posujete, samo ne po rastlinah. Ni priporočljivo po rastlinah. Tudi jaz delam gnoj po Mariji tun. Ta gnoj se potem meša z vodo in to nikoli ne špricate po rastlinah, ampak vedno po zemlji. Ima ogromno mikroorganizmov in spodbuja razgradnjo tistega, kar je v zemlji, primernega, da rastlina lahko počrpa vase. Kako se naredi ta gnoj po Mariji tun, je v brošuri preparati. Je pa zlata vreden ta gnoj. Obstajajo neki veliki obrati, ki imajo včasih presežke, ki je nabrejo tipično preveso, recimo neke pirotinske farbe. Tam se čudo stvari dogaja, se ve, kakšne kvalitete ne bi ta gnoj bil, a ne, in vprašanje je sem to, ali je pod kakršnim koli pogojem sprejemljivo se sploh okrog tega, kaj je, ali nadalječ. Vse, kar je farma, če hočete biti zdravi, bežite od takega gnoja. Ker je ogromno antibiotikov, razno raznih konzervansov noter v tem gnoju, bežite. In podobno tudi s zakonskim gnojem, ne? Tako z gnoj tudi take sote, da se nekateri radi znebijo, prodajajo, ali prosto prpelijo, ne? Kobilarna lipica, mislite reči? Jaz tudi ne vem, zdaj ne, bolj bližnje tele. Ma farma konjev. Ja. Ja. Ravno po moje. Če se pasejo, da konje pasejo, pa da je kon seno, pa da ne uživa v briketo, kot se temu reče, da jih ne krmi z briketi, je to čisto redo gnoj. Ste s tem postavljali bolj? Ste jih prerekli, bramor pa to naprej. Ja, z tem sistemom, pač nakup, pa da se to predela. Gnoj, tudi za rože so včasih rekli, da se obvezno, če vzamete od domačih kokošjih gnoj, zavrelo olo polije. Isto z zakonskimi figami, se jih popari in se potem s tisto vodo zaliva rože. Ne z samimi konskimi figami, ker bramor se privabe na ta način. Ali pa ogršci pravijo od majskega hrošča, to so tisti beli, ko so... Leta je okoli jesina, ne? Hrošč. Ja, pa v zemlji imate za cel prst. Ja. Mogoče sam še eno vprašanje. Zajčji gnoj. Zajčji gnoj. Večeroma malo, ne, ampak... Zajčji gnoj, konski gnoj, kozji gnoj so vroči gnoji. Isto je potrebno da prej priperi, predno gre na nivo. Hladen gnoj je pa od prašičev. Edino od prašičev je hladen gnoj, v tem gnoju bramarjo ne boste nikoli dobili. V govejem težko. Čim je pa konski gnoj, da se pojavi na nivi, to je pa magnet.
prosto gledaj, ne mora biti več neproblematičen, ker smo stojimo od živali, ki so tako ali tako krmljene, krmljene za raznimi došljivimi, recimo vrstami hrane, predvsem tudi kar je umetno, z umetnimi gnojili gnojen, ne? In potem to seveda vse pije to v sepoznano gnoj, tako da mislim, da vprašanje, da če sploh doma smo možli dobiti še res neoprečen gnoj, ne? Ne, mislim, da je sploh nemogoče. Iskreno povedano, edino tiste kmetije, katere se ukvarjajo z ekološkim kmetovanjem, ali zbir vibracije, ki jih oddaja, oziroma magnetizem, ali pa sile, ki izhajajo iz njega, so pri tem zelo pomembne, ker vse se to akumulira v tem sredstvu noter. Mnogi tega ne verjamejo, ampak to je preizkušeno in dokazano. Da iz kozmosa priteka na zemljsko površje veliko sil, to je neizbitno, to je dejstvo. Jaz sem v svojem čebelarstvu naredil preizkus, na hitro vam bom povedal. Vzel sem čebelnjak 40 panjev. Polovica sem delal na dan za list, tukaj noter je na plavo označeno, druga polovica na dan plod pa cvet. Celo leto sem tako delal, z eno polovico pa z drugo. In kaj se je zgodilo? Tiste družine, s katerimi sem delal na dan za list, so tako oslabele do zime, da sem jih moral združiti z onimi, s katerimi sem delal na dan za cvet, za plod. Tiste so bile pomočne, dosti so prinesle in medu in cvetnega prahu. To mi je bil tako trden dokaz, kaj pomeni delo na prave dni s čebelami, da me ne bo noben prepričal na tem svetu, da to ne funkcionira. Tukaj noter so vam pa podatki, kdaj delati s čebelami. Morda ob kakih drugih priliki, ko bom imel več časa, bi se bolj poglabljal, kaj pomeni toplota, plod, voda, list, zemlja, korenina, svetloba, cvet. Ker to je tema za par ur predavanja. Jaz bi zvele na tej stopni, kaj se tiče okrog čebel, nečkem zaključil. Pa če imate kakšno vprašanje, lahko takoj vprašate. Zdaj, to ne ti mora. To je tudi Vete, timol je dober, če je narejen iz materne dušice ali iz timjana. Ker ga pa delajo iz nafte, ga izdvojijo ven, je pa to poraz. Naftalin je to, po domače povedano. Zato pa čebele, katere tretirate z timolom, ponorijo. Postane zelo agresivne in rofajo, ni zaostal, vam povem, ni zaostal. Ne igrajte se s tem. Timol je uporabljal grajš na samem začetku, ko je se še pridobival iz materne dušice ali timjana in ga je dajal na gnezdo po zimi, da je, ker timol je težji od zraka in je padal čez gnezdo in je varojo s tem uničeval. To je delo samo po zimi, zaradi tega, da čebele se niso hodile ropati. On je točno vedel, da ta von, ko čebela zaloha, dobesedno ponori. Tudi, ko ste imeli sprej, maja, na bazi timola, za odganjene čebel, ko ste pošpricali, čebele so se umaknile, in joj mene, ko so prišle nazaj, takrat je pa čebelar dobil svoje porcije. Tako da, tista sredstva za odganjene čebel pri pregledovanju čebel ni učinkovit. Najbolj
učinkovito je olje nageljneve žbice, se s tiste namažete, trhlen les, da ga zažgete, da se... Goba. Ali pa trhlen les. Ali pa bukova goba. Pri bukovi gobi pa pazite, da ne vdihavate preveč tega dima, ker vam bojo pljuča nastradala. Zelo lepo diši, samo če dam primer, da ste vi v enem kontejnerju, pa da se vam to cel dan kadi, pa da to dihate dan na dan, to je isto kot da bi kadil cigareta. Brezova goba ni najboljša. To je pa čista celuloza. To je pa isto kot les. Celuloza je v bistvu narejena iz lesa. To, ko se dima dobi. Dima. To ni praktično to škodljivo. Ni pa spet priporočljivo, da ga ne vem koliko dihavate. Najbolj še, ker tisti dim s tem bolj. Najbolj, za vse pa je pa ta, ta nageljna vežbica, a ne, eterično olje nageljna vežbica. Ja, ali pa raste še na roža, se bom zdaj spomnil, masocvetje kot baldarjan, raste pa okrog Šentjanža na Dolenjskem, rumeno cveti, ni bohač, tako da gače se reči. Se bo še povijel, se bom spomnil, da ste cvegira, mislim. Ta je tudi zelo dobra za odganjanje čebel, pa za človeka ni njegov strepena. To, kar sem jaz, to že prejana razpira. Naš prica, so mi dva zelje pojesti, pa se vsi ne spisala. Če bolari zale, kakšno vprašanje? Ta koledar, ki smo na letos dobili v čebelarske zveze, ima tudi Marije tu noter. Spodbudno. Navedeno. Spodbudno. Svoj letos prvič. In je zanimivo, ne? Moja žena je pa nabavila še en drug koledar. In ti dva sta si različna. Ja, vedete, eden je na bazi kozmičnih sil, drugi je pa na bazi lune. Ok, ampak kje je zdaj ta prav? Kozmičen. Zato, ker pri luninem koledarju je za 6 ur razlike na leto. In to pa ravno v tistem obdobju, ko ena konstelacija mine in nastopi druga, je zamik. In če vi ravno v tem zamiku delate, lahko delate na mest na dan za plod oziroma korenino, na dan za list. In če to večkrat ponovite pri čebelah, dejansko vnašate kaos v panj in čebele se ne znajo zorientirati, bezljajo po panju, sicer naj bi bilo dobro, ker se takrat bolj z medicino ukvarjajo, prenašajo iz celice v celico, da sušijo med, kot se temu reče, ampak zalega polom, se ne skoncentrirajo na harmonijo v panju. Zato je ta dan za list zelo škodljiv, če delate pri čebelah. Niti ne točite medu na dan za list, najboljše je cvet ali plod. Edin, če hočete, da ima med za določeno območje človeka energije, ki jih rabi, sem to spet predavnje za 2-3 ure, zato vam bi samo tukaj nakazal, da med točite na dan za plot in pa cvet. In pa, če ima kdo možnost dobiti bioenergetika, da mu zmeri, kje so Hartmanova vozlišča, ne imejte shranjenega medu na Hartmanovem vozlišču, ker ste zgubili vso pozitivno vrednost medu. Zaradi ležanja na Hartmanovem vozlišču je nešteto rakovih vrb. Ljudje se tega niti ne zavedajo, ampak je to dejstvo. Ampak ne bi zdaj nadaljeval, kako in zakaj, ker je zopet tema za 2-3 ure. Pa zdaj bi se nekaj pojavlja še ena nova zadeva. Nekaj v zvezi s nekaj, ki je vasov, ne bi
soli je to novo sredstvo, ki... Izjemno malih količinah, ampak ni še zadeva prizadeva, a ne, in jo preizkušajo nekje po Nemčiji, pa tako. To je, piše tako lepo, a ne, ko pravljica, bi rekel, sam bi pravljica vešniša, pa na konc nisem te. Ja, in pravljice dejansko so bile z žalostnim koncem. Mene pa zanima ljudi na pirilni čaj. Ljudje regreta. Ja. Zdaj vemo, da regret se zelo sploh razpohotil zaradi tega, no je jaz... Gnojem. Ja, znojem, pa znojem. Pa znojem, da je pa znojem, ko pa tole, ne. Prijde pa nimo, prijde pa pozvati cvete rost. Je pa stvari do staga cvete ni, ali teh zelišč, ampak regret si pa kuk. A ni to bolj strupen potem za, da čaje, kak pa. Ne. Vede, pri vseh zeliščih vam bi na srce polagal ne ob avtocestah nabirati, ne ob cestah, kjer vozi avtomobili, ne na travnikih, kjer se gnojnica oziroma gnojevka iz velikih kmetij poliva, ker v tej gnojevki je ogromno antibiotikov, razno raznih konzervansov, strupov, katere mora krava pojesti, da lahko sploh preživi. In doživel sem dve leti nazaj en primer, ko je kmet pred enim čebelarjem polil gnojnico, nekje od Krškega je pripeljal. Čez mesec pa pol ni bilo več čebel v tistim čebelnaku. Čebele so hodile pit roso in nekaj cvete je bilo in so posrkale tisto kemijo, prinesle v pan in so pomrle. Zdaj, pa je tudi čaj nam odmoj z tega nabirata, ne? Da je vali te moviše vol pa nekaj doma. Preko te regle sploh, ne? Zostalo pa tudi. Ja, to morate pa paziti na to. Sam čunih nojen in pa zelo malo. Je pa malo, ja, pa ti je. Znojem, znojem, če pa je. Črevski gnoj. Ampak spet področje, kjer kmet nima noven krok glav žvine, oziroma ni v proizvodnjo mleka usmerjen. Ker ravno te, katero imajo proizvodnjo mleka, morajo stalno filet te antibiotike zaradi somatskih celic. In tudi, ker hočejo veliko mleka, jim dajo krmila. Krmila so pa prepojena z razno raznimi kemičnimi pripravki za obstoj teh krmil. In pa tudi lepilo, s katerim so ta krmila lepljena, vse to prijde preko mleka in preko seča ven. Zato pa nekoč je bil mlek zelo zdravilen za človeka, dan danes praktično neužiten. Ker kaj se je zgodilo? Letos so hoteli, da vsi kmetje cepijo krave proti modremu jeziku. In ves ta cepiv, ki ga je krava dobila, ga je izločala preko mleka. Samo niso upali povedati, ker bi morali vse tisto mleko 2 meseca zlivati stran. In to so veselo predelali in ljudje to kemijo jejo. Zato pa je toliko bolezni, toliko energij. Nedavno sem bral članke na internetu, zakaj je v današnjem času toliko energije. Ravno zaradi uporabe kemičnih sredstev, kot so insekticidi, fungicidi in temu podobno. Hoče vsak plevel zatrt za škropivom, namesto da bi ga z mulčarjem vdelali do tla, pa bi dvojno korist, znebili bi se plevela in obogatili bi zemljo z dušikom in z rodninskimi snovmi, ki jih ta plevel nosi. Zdaj pa počas že prehajam na drugi del našega predavanja, kako pridelati
zdravo hrano za 8 člansko družino. Koliko nimate še kakšnega vprašanja, kar bi se dotikalo čebel? Ja, jaz sem malo skeptičen za te, ker v bistvu danes tako da še ni mogoče dobiti več področja, travnika, kjer ne bi bilo tako ali tako drugače malo za hitro skemijo, ne, ker v bistvu, če že druga ne kmetje uporabljajo umetna gnojila, potem razne pesticide in herbicide in tako naprej, ne, dobre, ne bo še danes pet plevila na roke, ni možnosti, ni delovne sile, ne. Čas je bil drugačen, na času se spomnim, so vse kmetje tudi recimo v Majno, da so nastile kravom z listjami in tako naprej in si izgledali v gnojita prav, ne. Danes tega dobre ne še ne dela, recimo tudi pesticide, ne, ampak so vse nekaj nastile recimo žagama in tako naprej, ne. In gnojili se z umetnimi gnojili, ne več s tistim odravnim gnojem, ne. Tako da tudi tukaj je obesnic, ne, pa, je, pa imamo še mekne kmetije in tako naprej, ampak tudi temu mislim, da brez kemije tle ni nekje reč. Žalostno. Recimo na našem koncu so še področja, kjer so kmetije tako rekoč skoraj opuščene, ni intenzivnega kmetijstva, ni umetnega gnojila, pač kmet jeseni viška gnoja potrese pod travinjo in potem je tak travnik poln razno raznih rožic. Ja, točno tako. Ko sem že otrok, so bili naši travniki še polni raznega cvetja. Potem so ljudje začeli gnojiti z umetnimi gnojili. So seveda s tem predelali velike štrave, ne? Ampak rasla je samo še trava, brez vsega cvetja. Ne? In sigurno se to tudi pozna pri čebelarjenju. To je zelo velika tragedija za vrst čebelarski svet in za čebele, ker nastopajo monokulture, pa še tiste kmetje ne pustijo, da zacvetijo, ampak pokusijo takoj, ko nastavijo cvet. In v dveh dneh dejansko so cela področja pokušena. In to se dogaja v maju, ko ima čebelja družina največ zalege in kar naenkrat i z mize potegnemo vso hrano. In je dejansko pustimo stradati. In tak način kmetovanja, kot je zdaj v veljavi, vodi v pogubo. Ne samo čebel, ampak tudi človeka. In bo človek moral zelo hitro spremeniti ta sistem kmetovanja, sicer mu ne bo rešitve. Kaj se bo zgodilo? In kakšno bodočnost potem, če bi nam napoveduje, da je pozitivno smutne. Glede, jaz sem se z mnogimi pogovarjal, ja pa pravijo, se vsi tako delajo. Dokler bo ta miselnost prisotna v ljudeh, ni rešitve za človeka. V naslednjih 30-40 letih se poslovimo, nas ni več. Zemlja bo sicer še dajala plodove, ampak človek bo umiral od lakote pri polni skledi zaradi tehnološkega napredka in svoje pameti, da izumlja, kako predelati več, kako gensko spremeniti neke organizme oziroma pridelke, da bo čim večji pridelek, s tem se pa ne zaveda, da ruši svojo gensko bazo. In človek ne pozna svojo gensko bazo od A do Ž. In če vi en člen v verigi prekinete, je veriga prekinjena. Ampak človek ni tako pameten, da bi ugotovil, kje je tisti člen. Zna prekinti, potem se pa, ko se veriga obrača naprej, se mu zgubi sled. In zaradi tega je toliko novih bolezni v zadnjem času, da je to živo Bog. To je pa cilj Bultje nacionalk, ker s proizvodnjo novih bolezni in proizvodnjo novih zdravil, ki naj bi zdravila te bolezni, služijo take denarje, da se vi misliti ne morate. Recimo ena Bayer Pharma zasluži v enem letu 5-letni proračun ameriške države.
toliko je denarja v tej kemiji in v tej človeški norosti. Oni so tudi lastniki Monsanta. Ja, na žalost, samo mečkano se jim pa že stvari se sipljajo. V Afriki so delali poizkuse in tam namesto, da bi bilo tega pridelka če dale več, je njihova pšenica padla na 20. del tistega, kar so prej pridelali. To se pravi, na dolgi rok to nima prihodnosti. Ampak Monsanto in te vidijo samo denar, samo ne zavedajo se pa, da človek ne je papirja, ki se imenuje denar. Da človek je hrana. In ko bo prišel do tega spoznanja, da človek živi zdravo, samo od zdrave hrane, potem bo moral nekaj korenito spremeniti. Če pogledamo, krava je po svoji naravni sestavi narejena tako, da da 5 do 7 litrov mleka, to zadostuje za 1 do 2 leta, da ga spravi do odraslosti. In kaj danes zahtevamo od krave? Turbo krav imenujejo krave, ki dajejo po 40-50 litrov mleka. Na primerjavo, človeški organizem je narejen, da nosi 50 kg bremena plus svojo težo. Današnji svet kapitalistični zahteva od tega človeka, da nosi poleg svoje teže 400 kg. Če gledamo kravo, pa človeka, če damo primerjavo, ali bo človek zdržal to? Ni šans. Bil sem priča, ko je en kmet, približno 25 km stran od mene, v lanskem letu pospravil od 100 krav, 17 krav mu je poginilo v tretjem letu starosti. Zaradi izčrpanosti. Zato, ker je ta kmet filo samo krmila, krave so dajale po 40 do 45 litrov mleka, ampak po 2 letih po pol konc tako kravo. Enega teleta je imela, pa še tisto tele je potem crknulo. Prostite, da sem tako rekel. A je to napredek človeštva? Ali je tako kmetijstvo zagotovilo za naš zdrav razvoj? Poleg tega, da gensko manipulirajo pridelke, da vcepljajo gen podgane v gen koruze in pa še, da ne govorim, dosta drugih stvari, ki jih delajo, povzročajo neplodnost pri človeku. Danes je 1/3 slovenskih družin brez otrok. Že danes, kaj bo jutri? Zakaj je tako? Zato, ker jejo mrtvo hrano. Tisto, kar se dobi v trgovini na policah, je vse nekaj s kemijo obdelano, kitajski česen pa druge izdelki obsevano, z gama in alfa in beta žarki in tako naprej, zaradi obstojnosti, da ne propade. In človek, ko je to mrtvo hrano, ne dobi reprodukcijske energije v sebe. In zato se tudi telo ne odziva reprodukcijsko. Žalostno to, da je resnično. Pa mislijo ti strogonaki odnesti svoje riti, da bojo sebe rešili. Povejte, imenuje se Bilbergeri. To je majhna skupina ljudi na svetu, ki ima za cilj osvojiti Luno in Mars in se umakniti. Zemlja pa prepusti propadu. Zemlja bo doživela isto površje, kot ima zdaj Mars, če ne bojo korenitno začeli drugače razmišljati in delati. Ker enostavno suše bojo nastale tako hude,
da ne bo zraslo praktično nič, ali pa tako hude povodne, da zopet ne bo nič. Ampak narava ne dela tega, če morda še ne veste. Suše in povodni so produkt človekove zamisli. Zalijaske z mikrovolovi bombardirajo s topovi in usmerjajo oblake na določena področja in lahko vam naredijo dva meseca non-stop dež. Lahko vam oblake odpelje na drugi del zemljskega površja in imate 3-4 leta suše, da ne bo kapljica vode padla. Da je to resnica, je dejstvo, ko so bile v Pekingu olimpijske igre. Okrog in okrog je bila megla, padalo ko iz škafa. Nad stadionom, kjer so bile olimpijske igre, je bilo jasno. To so vse umetno naredili. Človek je z svojo tehnologijo, z svojim razvojem, presegel sam sebe in se ne zna brzdati zaradi svojega pohlepa. Človek je edino živo bitje, ki je sposobno uničiti samo sebe. Nobena druga žival ne. Vsaka druga žival da živeti še svoji vrsti, sicer ji postavlja mejo. Ampak človek je zaradi svojega pohlepa pripravljen uničiti sam sebe. Ne zavedajoč se, kaj je njegov namen na zemlji, oziroma poslanstvo na zemlji. Žal mi je, da moram te besede govoriti, ampak to je resnica. Jaz sem se temu uprl že 25 let nazaj in se rekel, ne bom pri pridelavi hrane uporabil niti zrnčka umetnega gnojila, niti kapljice umetnega strupa. Pa so mi rekli, tebi ne bo nič zraslo. Sem rekel, bomo videli. Vi po svoje, jaz po svoje. V društvu Ajda so mi dali bogato znanje, hvala Meti, klanja se je dotal. To je zlata vredna ženska, ki je prinesla to znanje v slovenski prostor. In dejansko ta način razmišljanja bo ohranil človeštvo še za naslednje rodove. Pa ne rečem, da je to res samo tista biodinamika, da morajo vsi delati po biodinamični metodi. Ni potrebno. Samo izogibajte se kemije in tistega, kar človek umetno sestavi za zatiranje določenih populacij, tako imenovani škodljivce v naravi. Jaz že 25 let pridelujem hrano za 8 člansko družino. Imam 6 otrok, žena in jaz, nas je 8. 3,5 hektarje zemlje imamo dovolj za samo oskrbo. Pa so mi dostkrat rekli, ne mogoče. Je mogoče, jaz sem živ dokaz. Pridelamo krompirja za dosti, mleka za dosti, sadja za dosti, povrtnin za dosti. Ampak bistvo pri vsem tem je kompost. Kompost je treba narediti eno leto predno se ga da na nivo. In v kompost je treba dati biodinamične pripravke. Koprivo, kamilco, arman, hrasto, lubje. Regle. Z baldarjanom pa potem prišpricate. Vso to znanje je v te brošuri. To je sveto pismo kmetijstva. In to si vzemite na srce. Ali jaz lahko malo zmotim? Ja, prosim. Poslušajte. Franci, hvala in vidijo, da ste tukaj, ker mi smo res izbranci. In vam povem, kar vam Franci govori, men, zdaj grem razponovno. On, pa jaz to 25
dragocenost, ki je te bil dinamite, je bil Franci Vehalje vtis, ki je vse to blagoslavljal, a zastopte, ampak nas je bilo zan razred, ne peščica, kot je danes, a ne? In samo to, da bo Franci imel potne stroške, tam reko šarca za prostovolen prispevek, lepo vas prosim, da to, da to. Pa pa še, ker je Franci razlagal od od telih preparatov. Vam je samo eno stvar. 30 kar 50 metrov nivo sem imela do zdaj 20 let. Vse sem z rokami delala. In ki smo imeli to Radovec, na čudovitem placu, vsi brez kemije, tri ženičke smo bile, ena 80, ena 70, Silva pa takrat še 60 ni bila, to sem jaz. In jaz sem enkrat, ki je bila suša, to prvič v življenju, škropila ne trikrat Franci, ampak dvakrat proti suši. In ki so nje meni hodili s psičkem, ki se takrat pot, so rekli, kaj pa Silva čara? Po premen je vse tako rasel, kakor plevel, ali pa krompir, ki ga ni treba nadzaliva, če ni tako. Samo to, upoštevajte to, to je res tak zaklad, da se nada povedati, da se dogajajo čudeži. Franci, uprosti, ki sem prikrila, ampak je, jaz vam povem. In hvala Bogu, ki je toliko mladih že na tej poti. Grejo. Zmeraj več je mladih kmetov z celo družino, od tega živijo, ampak, da delajo z ljubeznijo. Ne da reče, mater, a se meni danes sploh splača, sem, kudice sem ga že 25-krat poslušala. Vsako rundo nekaj novega zve. Vsak. In to, kar smo danes vedeli, povejmo naprej in širimo. Jaz sem pa slučajen, ni slučajen, info točke za Sanjina obvestila in to gre po cel Sloveniji. Da bote, pa pa mi objavljajo tudi za stopijo, da, da, da dober za nas vse dela, te dogodke in to patljeno, to so v teh trgovinah zdravo, prihrano, sano, labor, pa tako naprej. To, sem to, se upravičujem, ampak ko je. Hvala. Ete, jaz bi želel tukaj vam na hitrco predstaviti, na kolikih površinah pridelujem hrano in katero. Za nivo uporabljam približno 5000 kvadratnih metrov. 1000 kvadratnih metrov je vedno zasijanih z deteljev. Ampak vsako leto druga površina. Jaz smo teh 5000 kvadratnih metrov na pet delov razdeljeni. Kolobarjenje je zelo pomembno. Če vi kolobarte, nimate zajedavcev, škodljivcev toliko, kukor če ne kolobarte. Meni krompir pride vsako peto leto na isti prostor. In dejansko z koloradskim hroščem nimam kakšnih večjih težav. Pri meni se koloradski hrošč pojavi tam nekje 2. 3. maja in 10 minut na 2 dni preletim krompirišče 1000 kvadratnih metrov približno, polovim hrošče, ampak hrošči so zviti. Priletijo po noč, pri luni in vam zaležajo jajčeca. In časa sem jaz trgal liste, kje so bila jajčeca gor. Pa to rastlino preveč poškoduje. Pustil sem, da so se začele ličinke polegati. In potem sem na 2 dni vzel plastično vedro, tisto, ki je za malto nositi, sem šel med krompirišče in sem lepo otresel te ličinke v to vedro. Na dan sem porabil maksimalno 1 uro za 1000 kvadratnih metrov. Vsaki drugi dan sem jaz to počel. Morate pa biti pozorni, ko se enkrat začne ličinke, obvezno vsaki drugi dan. Ker ličinka vam zna v 3 dneh uničiti krompir. Ker to se tako strahovito razpase, posebno če je vročina, če je mrzlo vreme, ne tako. Če je pa vročina, pa če vi sedite na robu njive, slišite, kako vam krompirišče pojejo. Pogrize je to. Potem imamo žita tudi približno 1000 kvadratnih metrov.
ima mešano pšenico pa rž. To je zelo dobra moka, zdrav kruh iz te moke. Melem jo doma, kupil sem si mlin, dal sem skoraj 1000 evrov za mlin, v Ribnici ga delajo in moram reči, fantastičen kruh. V ta kruh dodajamo še kimel, koprivo, pa janež, to da ima res pravi okus, ga z užitkom ješ. Je polno zrnat, ne jemljamo nič otrobo v stran, res da je skoraj črne barve, ampak ko ga poješ, imaš topo občutek v trebuhu. Ne tako, ko poješ kos kruha, štruce, ko žvečiš, kot da bi jedel s pužvo. Potem fižola imamo približno 200 kvadratnih metrov, česna 60 kvadratnih metrov, čebule skoraj 120 kvadratnih metrov, zelja 100 kvadratnih metrov, repe 100 kvadratnih, koleraba 50 kvadratov, rdeče pese krog 80 kvadratov, paradižnika 50 kvadratov, solate motovilca 30 kvadratnih metrov, ribe z jagode, maline 200 kvadratnih metrov, kumare, buče, korenje 150 kvadratnih metrov, pesa za pujsa in radič, pa buče pa približno 850 kvadratnih metrov. Travinja kot trave in pa sadnega drevja imamo 2 hektarja pa pol, imam 10 koz, enega pujsa zredim na leto, 10 zajcev, imamo 8 kur pa petelina in pridelamo vrglave hrane za celo družino. Zdaj so se hčere ko sinovi že poročili, imamo že vnuke in vsi hočejo domače, nočejo iz trgovine. Imate še za me zadost, ne samo za... Ampak je še za njih zadost. No, no. Ko je suša, se pri nas ne zaliva. To je največja napaka, ki je dela kmet, ko v suši zaliva. Kater je suša, se poškropi gnoj iz roga zvečer na tisto konstelacijo, kakšna rastlina je. Krompir na dan za korenino, paradižnik na dan za plod, ker nam ploduje plodove gore. In pa zemlja se rahla pozno popoldne. S tem vi prekinate pore, ki poteka iz globine na površje in zadržite vlago v zemlji, tista, da pride lepo do korenin in rastlina jo počrpa. Rastlina požene globlje korenine, ker zgore ne dobi vlage, jo išče v tleh. S tem se globlje v korenini in preprečite sušo. To so dejstva, to sem preizkusil, to je preizkušena metoda. Kako zatiramo škodljivce in plevele? Plevel spomladi vedno sadimo in sejemo, obvezno dvakrat prebranamo površino, ker bomo posadili ali pokosejali. S tem povzročimo, da plevel skali, pa ga uničimo. Pa druga runda zopet skali, pa ga uničimo. Potem se pa seme že toliko z desetka, da postane redko, da enostavno ne more več škodovati rastlini. Krompir v bistvu osadimo na dan za korenino, okopavamo za korenino in osipamo za korenino. In potem ni potreba praktično do spravila nobenega posega z motiko več. Pošpricamo ga z koprilno prevrelko v razmerju 1:10, dvakrat zvečer, da dejansko preko lista dobi dodatno količino dušika, ne preko umetnega gnojila. In rastline so veliko bolj odporne za plesen, plesni praktično, mislim, ne spomnim, daj. Fižol, če postane rmen, skuhate čaj od rmana,
in ga poškropite zvečer z ohlajenim armanovim čajem, dvakrat, trikrat zapored, posto bo zopet lepo zelen. Če se pojavijo uši na fižolu ali pa na drugih rastlinah, naberete koprivo, jo drobno sesekljate, jo namočite za 24 ur, odtisnete preko krpe in s tistim čajem 3 dni oziroma 3 večere zapored pošpricate rastline, na katerih so uši. Ampak uši ne izginejo takoj. Kopriva jim blokira sesalni aparat in dokler imajo zaloge za življenje, bojo še zmeraj na rastlina. Po 3-4 dneh pa zginejo. Ker v bistvu so jih same sebe izčrpali. Potem delamo pripravke iz česna. To je isto, kot da bi žvepljeno pripravke delal. Pa škropil sadno drevje, recimo breskve. Dvakrat, trikrat poškropimo z česnom, z česno tinkturo. 10% česna, ostalo vode. In to zelo dobro učinkuje. Če se pojavijo škržati na pšenici, je najboljše te škržate nalovit in na dan, ko je v koledarju označen, da je luna pred pikom, se žgati na bukovem lesu, potem pa s tem pepelom posipati med pšenico, s tem sicer ne odpravite škržata popolnoma, ampak ga zmanjšate populacijo. V bistvu je v tem pepelu neka energija, ki škržatu ne odgovarja. Jaz si razlagam tako, da če vi veste, da vam je eden sorodnika zažgal in vam pepel potresel po hiši, ne želite biti v taki hiši. Želite stran. Isto deluje to pri živih organizmih. Veliko teh zadev, kako škodljivce v naravi spraviti na normalno mejo, piše v tej knjigi od Rudolfa Steinerja. Naslov je pa temelji uspešnega kmetovanja v učeh duhovne znanosti, kmetijski tečaj. Kdo se želi kaj bolj seznan s tem, naj si to knjigo pri društvu Ajda nabavi, jo temeljito preuči in dela po teh metodah. To malo ima zajmeta založbo Ajde pa prevajanje, tako da nima več, da je predsednica Ajde Verzdenske v Zdrejnah v Kurjulju prvej kakri. A ne, predsednica? Tam je potem tudi literatura. Poglejte, kaj se tiče nastilanja pri živali, nikoli ne uporabljamo žegovine. Ker če vi uporabljate žegovino, se vam veliko organizmov namnoži v zemlji. Od stonok, strgulc in še do... Imam na jeziku, pa ne... Strune. Če uporabljate konjski gnoj, nikoli svežega na zemljo, ker je vroč gnoj in privablja bramarja. Bramarja si boste namnožili v taki količini, da vam oči se požrlo. Tak gnoj je najboljše imeti na kupu, da vsak mesec presijat, in pobrat bramorje. Na društvu Ajda sem bil priča, ko smo približno kubik po pol
konjskega gnoja premetali, smo nabrali 3 litrske kozarce bramorjev v tistem gnoju. Lahko, ampak tist bramor, ko smo ga mi dali v kozarec, ni več letal. Verjemite. Na ta način ga vi privabite v ta kup noter, kjer se hoče razmnoževati. In tam ga presenetite, s tem, ko vsak mesec to presejete in ga odstranite. Pač uničite ga lahko pa z vrelo vodo. Jaz koloradske hrošče in pa ličinke uničujem z vrelo vodo. Zavrem vodo in ko prinesem domov, pač kaj sem me lovil na krompirišču, prilijem z vrelo vodo in to potem pustim, da dam voda se osmradi in nazaj na nivo. Polijem in to je gnoj. Gnoji. Jaz bi imel poprašanje glede rdečih polžev, če imate kakšno rešitev. Isto. Na podoben način. Pa kozarci za pivo, se reka, da je zelo priporočljivo. Jih privablja, ampak kozarc naj bo nad zemljo, da zleze noter, pa samo mečkam piva, tako da se nabije noter nekaj par polžev, pa tisto poberate, pa potem vrila voda, pa je vse rečeno. Še boljša varianta pa je, če imate race. Jih bom letos naštil. Samo... Indijske tekačice. Ja, je pa še ena slaba stvar, ker vam bo je tudi solato zdelala. Če, ker te polži se zelo radi zadržujejo med solato, kadar je vlažno, zato je boljše, da reskirate na prvu en del vrta, kjer vsejete solato, pustite, da se polži tam zberejo, date čez race, da to poberejo, potem pa naprej. Pa še ena stvar je zelo pomembna pri polžih. Kropni sledi krmovja pa takih neobdelanih površin. Tam not v tistih semcah pa v vlagi se ne razmnožujejo. V kompostor je tam nekaj. Veste, pivo najprej pa še pit v semci. Zdaj ni slab. Se sem mečeno hodomušal. Ampak je pa res nekaj, da smo imeli ogromno polžo. Ker se sedu nisem imel dojen, potem so vrt in v okolico, potem pa polžu. Vse so še prijatelj, ampak je bilo aj pet krkman. In pod desko, če date desko, ne, pa ko solnce ne peka pride, no, pod desko se zavreče in potem je sam odkrepe na solnce in je gotovo. To je dobra varianta. In solnce zdela. A tukaj bi se dotaknil še za stirke. To je v bistvu slamo položite med vrste. To je zelo dobro za uničevanje plevela, samo jojmene miši. To je vabilo na raj za miši. Miši se vam bojo zaredile na taki nivi. Potem, ko pospravite pridelek, ne puščajte zemlje odprte, ne zasejane. Jaz smo doma vedno faceljo ali pa ogrščico, tako je naslednji dan to vsejem in to raste. Preprečuje erozijo, spomladi oziroma poleti so nalivi in če je zemlja poraščena, ni izpiranje. Potem pa, da jesen to vdelam z mulčarjem v zemljo, je to zelo dobro zeleno gnojenje. Če zimo pa puščam brazdo odprto, da v bistvu odprta zemlja se naužije kozmičnih sil čez zimo, se lepo razrahlja in je pomladi prijetna za obdelavo. Da je pa možno vse to obdelovati, se mora pa družina tudi med sabo zmeniti, kaj bo kdo počel. Ne more vse samo eden to narediti. Pri nas ima vsak od otrok svoje zadolžitev, kjer je še doma, tako da ni grega, jaz pa danes ne bom tega naredil, če boš hotel zdravo jesti, boš to naredil. Pardon. Tem pa dvejo.
pa je njihova nadolžitev, pa da se s tem strinjajo, da kar se se njim tako dala. Nekaj je treba sem še toliko. Da sam na začetku mi je sin rekel, da bom pravšče šel pobirati, vedu v trgovino kupi krompir, pa si ga speci in je dejansko šel po krompir v trgovino, si ga spekel in rekel, oče, pa to nima nobenega okusa. No, potem pa na nivo poberi pravšče, pa še jedo okusen krompir. Ne, pa još to ni problem. Kaj mislite za pepel? Nas včas, ko smo rekli za krompir, posluješ pepel po rosnem krompiru. Ampak pol mora biti več dni, je kurem sonce. In tist pol, kak zelen rata, pa dobar razo. Samo več se ga nasmira tako. Kako posluješ? Pepel kot pepel je dobro gnojilo, ampak ne smete se žigati nobene plastike, in nobenih takih dvomljivih zadev. Ker če boste vi te kemije sežigar, bo to ostalo v pepelu in ste naredili sebi medvedjo službo. Ja, ne, to ne sežigamo. Vprašanje, da se sežiganje, oziroma podkurjenje za časopisom. Recimo, dnevno, oziroma, recimo, biomaso drva, ne? En, dva lista časopisa, ki je obarvan ga, koliko to že to prenese v pepelu. Glejte, list dva ni problem. Poznam pa družine, ko nabašajo pol peči raznih revij, plastičnih, na pol plastičnih, pa to kurijo. Ja, da se te zdaj zrugimo. To ni vredno. Ja. Če pa samo list papirja pomečko na črnila gor, to izgori. Nima nekih hudih posledic. Drugače pa najboljše je sprejkla trske, to nacepate, da imate čas, 3-4 skupaj počgete in s tem. Jaz poskušam preko kmetijsko pospeševalnih služb, da bi prebil led, ampak to je beton, 3 metre debo. Z glavo ne gre v tak beton. Oni so napumpani od šole, od države, oni morajo tako govoriti in pika, drugače imajo službe. Edina možna sprememba je od kmetijskega ministra, ali če bi... Ne, mislim pa, da danes je podala tudi pri kmetih taka mentaliteta, mislim, da v bistvu da brez, ker v bistvu ne gre in še tega novo pravo bo predelek mnogo manjši, ne, to je ta filozofija. Ja, to je res, da je manjši, ampak vedete, jaz se sprašujem, ko vidim kmete, kaj njemu pomaga, ko pelje dva voza, ko pelje v gost in ga vrže stran. Kaj, zakaj se on trudu pa matra in vlago denar ugnojila, zato da je tisto potem spomladi naslednje leto pelje v hosta in tam vrže stran. Kje je smisel tega početja? Ja, to samo izvodilo, recimo primeru, ko ga je krompir plesen, ne, in potem začne knjiti, ne, to je razumljivo. Ampak jaz pojem recimo tudi na razne njive, ko mi pojete velike okrog hranje, ne, ampak tam sem pel že, ne. Tam ostane krompir lepo zelen, lepo da zdrži škible v ram, ne, in notr ima sigurno v ram, ne, gomolje, ne. Ampak sigurno pa sem tudi to, da tam je prvič vse je umetno gnojeno in tretjič še ne petkrat pešulica, ne. In zdaj seveda krompir tudi vam lep, velik ga je, ne, in ga nam lahko prodajo, tudi drugi, samo vem pa, da seveda notar je sura na kemije, ne, ampak ljudje o tem ne razmišljajo, on je trgovino kup, ne, in klamo je, da je pocijen, da je lep in tako naprej, ne. In zdaj tle, mislim, da ne bi mi shoda, da je začal nekoh, ker v bistvu tam tisti predelavci v bistvu gledajo samo na predelek, na dobiček, na denar, ne, zdaj, ne vem, kaj te izhodi se lepoga, ne. Dokler bo ta način razmišljanja nam ni prihodnosti, kot sem prej rekel. Mi jemo hrano, ne pa pet, ki se imenuje denar. Zdaj lepo in delimo samo, ne. Tisti, ki delajo, ali pa ki delamo tako za svoj dobrobit, malo tudi za to, kako imamo možnost, pa recimo veselje to početi, pa zase, ja, ne. Da bi pa to iz tega neko ekonomiko delo, ne. Jaz se bojim, da je kupcov
če bi se to hotel let še premale, da iz tega preprosto ne bi preživel, tako kot zdaj preživim kmet z intenzivnimi, ne vem, a vidite možnosti? Glejte, promet spraviti. Če čisto realno pogledamo, danes obstojijo stroji, s katerimi se da dela tudi na biodinamičen način. Recimo, česanje žit. Potem okopavanje lahko strojem delate na dan za, bom rekel, korenino, lahko okopljate krompir, koruzo na dan za cvet, recimo, ali plod. Vse se to da stroje uporabiti. Ni potreba z motikcev na vetnih površinah. V Nemčiji obstojijo 150 hektarjev velike kmetije, ki delajo na biodinamičen način. To je dokaz. Ampak tam mleko ni 60 centov liter. Tam je 2 evra. To je ta blagovna znamka, ki je številka ena v svetu in to je najdražje. Ampak to je živa hrana. To je zdrava hrana. To je zdravo človeka. 30 let. A je to? Ja. In ko bo človek razvoj. In še to, dragi moji, to je revija v Sloveniji, izhaja na Valdorski šoli, na Valdorskom vrtcu in to se vam splača, ne vem, 20 evrov in to 4 revije v letu. Če to preberete, mislim, to je za otročke v vrtcu, za odrasle, to je tudi za nas, tisti za starše pa tako, pa to. In to je tak zaklad, dragi moji, da se ne da povedati. Jaz sem se danes pripravljala na tole srečanje z Francijem Mihajlom. Mislim, kakšne stvari sem obkrožvala pa to. Zato vam prosim, svi tam je. To je res. In to, večkrat bo tako, bomo na pravi poti. Jaz sem pripričana, Franci, počas bomo mi mogli nekaj. Računam, da bo zaključil. Ja. Zdaj, če ima še kdo kakšno vprašanje, potem pa... Ja, zdaj ena dilema se pojavlja tukaj, a ne? Takrat so Slovenci tako kmetovali, da je bilo v Sloveniji milijon ljudi in so se bližali sami. Takrat. Več kot 50 let nazaj je to bilo. Pred, ali pa pred drugo svetovno vojno v Sloveniji milijon ljudi. Osmi so dva milijona in v Sloveniji so pridela kot hrano 60-70% pred drugo vojno. 30. Hektare za 8 ljudi, zdaj pa če na 2 milijona to prevedem, koliko hektarov se nam ne izide računica s tem. Zakaj ne? Zdaj to pa imamo premalo hektarov, če imamo 60% uvoza. Pa je malo še ne pozirati. Tragedija je to. Zadosti zemlje je v slovenskem prostoru za populacijo, ki živi tukaj. Jaz vidim, koliko je neobdelane zemlje še v slovenskem prostoru, koliko čebelar, ko vozi na paše, na taka opuščena področja, vam povem, jaz imam podatke. Še milijon ljudi lahko preživi slovenska zemlja, koliko je opuščena zemlja. Bom še jaz nekaj povedal, ko se zadnjih 7 let intenzivno ukvarjam s tem, kako bi... Bolj na glas govor. Bolj na glas, ok. Podatek je bil od... ime sploh ni važen, ali pa bom povedal, Krištofer Meško je izračunal, da ima sklad kmetijskih zemljišč toliko neobdelane zemlje, da bi vsak Slovenc dobil 500 kvadratov. Drug podatek je, če si res dober, se pravi na 6 let učenja, ne na tak način kmetovanja, malo drugače, bolj zahteven, da en človek rabi 400 kvadratov, da si predela hrano za eno leto. Ampak to se bo treba še naučiti v Sloveniji. V Sloveniji je zame največji kriminal, da se uvaža hrana. In to zastrupljena. In potem še, da si jo pakira v plastiko in da se iz tega še rad tvorna. Za Slovenijo je že mnogo tujcev rekel, ko so sem prišli predavati.
da bi bila to lahko zelena oaza Evrope. Ampak tle bi mogel minister za kmetijstvo biti nekdo drug. Ne taki ste. In rešitve so, ampak cenzura v Sloveniji je malo prevelika in dokar ne bo dost velika količina ljudi, število ljudi zboleli za rakom, se zgleda, da ne bodo zbudili. Vse v Sloveniji je pripravljeno, strokovni kadri, vsi načrti, da smo 120% samooskrbni, pa raka ne bo. Pa rakote nobene, pa nič tega. Ampak se bo treba širiti informacije. Bil bi namčni način, plus še kakšen drugi. Zdaj, vse ta znanje tle v Sloveniji, ker je internet, mladi so to pograbili, to je tako kot aleksandrijska knjižica. Vse rešitve so. Vse rešitve so. Jaz sem zdaj edin obesenc, ker sem ene dve, tri leta že bil dinamik. Tega je veliko, to se ne da v enem letu naučiti. Ampak, v enem letu se da znebiti umetnega gnoja. V enem letu se da znebiti bal. Te bale, to je groza, men, to smrdi na deleč v plastiki, se kuha not. Jaz čutim na mleku, ko ga pijem, da jaz ne pijem več. Če ima kmet v balah, jaz mleka ne pijem. Da ne govorim o tretirani koruzi, da jaz to ne morem jesti, ni šans. Vse strupe, kar jih daste v zemljo, jih boste vi pojedali. A se to vam splača finančno, da boste čez 20 let, čez 10 let na onkološkem inštitutu razmišljali. Ne strupo uporabljati. Zdaj pa sam še en primer povedal, ampak to ni danes časa. V trgovinah se toliko strupov prodaja, to največ v kmetijskih trgovinah. To niso kmetijske trgovine, to so kemične trgovine. Ampak to se dovoljuje, ampak boste mogli sami poskrbiti. Ne verjeti, ne verjeti, sami se pozanimete in to boste mogli informacije drugi dobiti. Tole recimo, to so pa zdaj izdelki za gospodinstvo ali pa za tako. Ne? Vdiševalec zraka. Vdiševalec zraka v DM. Rakotvoren za euro 30. A to je samo en stvar. Jaz sem mohl 100 artiklov bom prodavljen in bom prinesen, kaj se vse ne smije v trgovin kupati. Prošlo bo tako delež, da boste mogli vse sami predelati doma, koliko je bilo 100 let nazaj na kmetiji. Ampak za to ste veliko informacije dobro. No? Ja. Kmetje, dejte res, pejte pogledati na Dobravi se, veste, ki imamo mi Fritz ve, Franci ve. Ja. Boste videli naš travnik, pa ostali okrog, pa mu pogledajo, koliko je cvetlic. Prezgodaj kosite. Prezgodaj kosite. Ne rabite umetnega gnoja. Res ne rabite. Mislim, dajte, probajte se malo informirati. Počas bo treba zamenjati filozofijo kmetovanja, ker raka je preveč. To je vse v te fitofarmacevce. Od Bajera je to. Ta rak je od Bajera. Oni so toliko močni, da podkupijo celo ministrstvo. In tudi ga. Zdravstveno kmetijsko. Mi se ne smemo več prvošati teh kemij, to moramo, jaz sem rekel, dajmo se obesniti s to začeti znebiti tega, no. Zato sem tudi ta predavanje naredil, pa vam bom hvaležen, če boste delili to znanje. Zdaj, jaz bom to dal na internet, na YouTube, Rodovni vrtičkar, tam je že veliko filmčkov, 300 gor, jaz že en let snemam, ampak po celi Sloveniji. Lahko pa tudi čekaš na drugo predavanje, na drugo temo. Glavna hrana je bistvo, da se ta rod sploh še obdrži. Vse, kar je v plastiki, zapakirano trgovin, se vam bo čez 10 let poznalo. Na zdravju, na raku. To so že študije dokazane, ampak na televiziji tega noče objaviti. Jaz pa prevajam iz angleščine in preko slej bo pošlo ven. Jaz na te parceli gor na Dobravah ne bom dal niti kapljice strupa. Pa bomo pa videli čez 10 let. Tako, no. Hvala, ko ste prišli res. Zato, ker je res je rdeči alarm. 200 tisoč na let jih umre zaradi pesticidov. Tako da hvala, ja. Lepo, no. Tudi hvala za vprašanja. A ne, Franci, jaz sem presenečen, jaz nisem vedel, da je to taka enciklopedija znanja.